Naš Bogo praznuje ne danes jutre, obletnico rojstva, no povemo, kašnamo se sem, ti je še mlad, ne, da ne boste mislili, da ima kaj prijavičljiv. Ma v glavnem, mu bomo zdaj uveščili za rojstni dan. Zdaj, če ima kakšno posebno željo, naj povije, in če njemu zapojemo, kar znamo. Pa ti kaj kaj kaj? Tri, bomo koliko kapit, toliko let. Tri, štiri, zdaj. Koliko kapit, toliko let, Bog nam daj naš večji vek. Živijo, oj, živijo, oj, živijo. Da ne bo stara ali pa mlada, kakšno bomo? Sem dala Franku te tvoje glas. Ja, ne, čakaj. Pa sve sta zdaj. Zdaj da, jaz Bogu to dam eno majhno darilo, kar sem jaz moje. Kaj je Bog in kaj se tako dvi leti se matro spušal okoli po vidovleh in če po hribah, da ne se odvnov proč, da je prišel do Abe. Ne bi to kaj sem prav zol. Ne? Zdaj, kadar je prav hud, da se ga pare. Ne? Skoro zdaj, kaj je bil, kaj se je polje prehladil in slabe krvi si bo popravil kli. Ma po tolkih letah, ko me zdaj priznal, veš, prav? Ma je hodil, sem je hodil vanče, viš, kjer je bila medicinska šola v Šempetru, je hodil plavšet vanče, da ni hodil tu dade. Ja, ja. Ne, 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 ne. A, pole je dobro, pole je čisto. Kako če sem imel sa medicinka, sem mi rekel. A ja, dobro, ben. Bogo še enkrat vse najboljše. Hvala. Da bomo še dolgokrat pili, prav? Večkrat. Ja. Ne, daj, daj, dajmo, dajmo, lupčka. Lupčka jutra pravi. Jutra.